Seznam vsega, za kar so pomembni vitamini B, je resnično dolg. Vplivajo na imunski sistem, na mentalno zdravje, na kognitivne sposobnosti, na presnovne procese, na zdravje sluznic, presnovo železa in tvorjenje rdečih krvnih celic. Vplivajo tudi na kožo in lase, ter imajo celo protistresno delovanje. Posebej pomembna pa sta vitamin B9 in B12. B9 poznam tudi kot folat in še posebej nosečnice se zavedajo, kako zelo je pomemben. Pomaga tvoriti materino tkivo in preprečuje nepravilnosti v razvoju dojenčka. B12 pa je tisti vitamin, ki ga dobro poznajo vegetarijanci in vegani, saj ga lahko zaužijemo skoraj izključno samo z mesom in ga moramo, če tega ne jemo ali ga jemo premalo, nujno nadomeščati. B12 je le eden od vitaminov B kompleksa. Vitamin B namreč ni le en sam, v resnici gre za skupino kar 8 vitaminov, ki se med seboj dopolnjujejo, vsi pa so topni v vodi. Lahko bi jim poenostavljeno rekli drobni pomočniki encimov, ki poskrbijo, da procesi v telesu stečejo tako, kot morajo. Vitamine B kompleksa najdemo v mesu, jetrih, ribah, jajcih in tudi v kvasu, stročnicah, polnozrnatih žitih. B kompleks združuje vseh 8 vitaminov B, ki pozitivno prispevajo k delovanju živčnega sistema, igrajo vlogo pri nastajanju rdečih krvničk in zmanjšujejo utrujenost in izčrpanost, prispevajo k normalnemu psihološkemu delovanju in delovanju živčnega sistema ter ščitijo celice pred oksidativnim stresom. Zato ga priporočajo tako pri anksioznosti in depresiji. Najbolje je, da B-kompleks vzamemo pri zajtrku ali dopoldanski malici, saj nekateri vitamini v B-kompleksu delujejo proti utrujenosti in izčrpanosti, kar je odlično predvsem čez dan. Če moramo folat še posebej nadomeščati, odvisno od vsebnosti folata oziroma folne kisline oziroma vitamina B9 v izdelku. Za nosečnice je primerna količina folata 400 enot dnevno, v primeru malincinega B-kompleksa to pomeni 3 kapsule na dan bi ga mogli zaužiti. Ne, bolečine v želodcu B-kompleks ne povzroča. V res redkih primerih lahko povzroči nenevarno kratkotrajno slabost, če ga zaužijemo na prazen želodec. Saj se priporoča jemanja skupaj s hrano, pa tudi absorpcija je s hrano veliko boljša. B-kompleks lahko popolnoma brez težav jemljemo tudi z antibiotiki in s tem še krepimo naš imunski sistem. Objemano visokih odmerkov vitamina B se odvečne količine le tega izločijo iz telesa z urinom, ki zaradi tega rumen. Takšna barva je predvsem posledica izločanja vitamina B2 riboflavina. Rumen urin, ki se izločijo ob jemanju B kompleksa, je popolnoma neškodljiv za naše telo. Ko se izloči presežna količina vitaminov, urin dobi nazaj običajno barvo. B-kompleks združuje vseh 8 vitaminov B, ki imajo različne funkcije. Le ti skrbijo tudi za nastajanje energije v telesu in zato, da hrana z ostalimi hranili pride do cilja in nahrani naše celice. Pravzaprav pomaga telesu uporabiti energijo iz zaužite hrane. Energija se torej lahko precej zviša.